Ker lahko prosim še mogoče za govor, čeprav vem, da jeste, ampak... En hit, Leon. Par hitrih besed. Ale dej, Leon. Napre Čuk, pol pa Leon. Gospodari tehniki. Ale dej. Ne, ne, jaz... Kaj spovej se? Glavnem tukaj je ideja bila od Sandija, da se potem v koncu tehmo sedemo. Sandi, hvala z naše strani. Ne, hvala, bo da mi računje na konci. Ja, čakaj, ne, ker se ne smo zmeli, tisko dobi plača. Tisko dobi plača, smo reči. Jaz sem zdaj neko tisko do smahu, bo prsletko. Dobro. Neč, vsem dosti srečen, ovi leti, zdravja in da se še dosti krat vidimo. Da se še srečamo. Ajde, čim. Hvala, je bravo. Ajde, čim. Živo. Čim je poško. Čim, zdravje. Če Sandi bo vrh te, zmaga. Vsaka je sladka, a? Lepo. Ok, pa živjo. Po parih letih tudi pa še razmaga.